Zgodba se je začela kle na tem pultu, ko smo začeli pač vse to fermentirati. Treba je bilo postaviti vse iz nule, se pravi prostor, stroj, kašni stroj. Letos bom vse skup preizkušoval na zajčkih. Ste že slišali za kombučo? Pojma nimam, kaj je kombuča. Štartaj Slovenija, v nedeljo ob 18.10. Poiščite izdelke četrte sezone v vseh trgovinah Interspar.